Podružnico v Hrastovem dolu so pred nekaj leti zaradi zmanjšanega števila otrok zaprli, zdaj pa bi je radi dali nove vsebine in programe. Gre za poseben objekt, objekt, ki so ga zgradili ob krajani s svojim prostovoljnim delom in denarjem, je seveda kraj na ta objekt posebej navezan, pa tudi sicer bi bilo škoda, da bi v tako lepi dolini, kot je dolina, v katerem je Hrastov dol, ne bi ohranila te zgradbe tudi v prihodnje. S krajevno skupnostjo Dob so se odločili, da stavbo preuredijo v večnamenski dom za druženje in prostočasne dejavnosti, kar naj bi se zgodilo še letos. Glede na to, da bo opravljenega tudi tokrat veliko prostovoljnega dela, bo 50 tisoč evrov, kolikor imamo namenjeno za prenovo, verjetno dovolj. Dolgoročni načrti s to stavbo pa so povezani s turizmom. Tukaj bi radi postavili center Suhe krajine ali pa vrata v Suho krajino in glede na to, da je ravno v Hrastovem dolu kar precej stroke z tega področja, sem prepričan, da bomo lahko tudi ta projekt pripeljali do izvedbe. Ob šoli je sicer že urejeno sodobno športno igrišče, kjer se odvijajo številne dejavnosti.